Ok, če pogledamo kapitalizem, kaj je v bistvu sploh kapitalizem, kaj počnemo ljudje v kapitalizmu, kaj je princip kapitalizma? Kapitalizem je en velik kazino, kjer kdorkoli ima to možnost, da ima dovolj denarja, svoj denar nekam vlaga in potem upa, da bo dobil še več denarja nazaj. To je pač kapitalizem. In pač v bistvu je zelo žalostno in nesprejemljivo. To, da v bistvu zelo malo, oziroma da večina ljudi sploh ne ve, na kakšen način se denar ustvarja in kako bančništvo v resnici deluje. Zato je zelo pomembno, da se najprej poučimo, da vsaj razumemo osnove ustvarjanja denarja v trenutnem sistemu in osnove bančništva. In zato predlagam, da si preberete tole knjigo, recimo, z naslovom Denar, nedolžna prevara. To je knjiga od Aleša Praprotnika, v kateri najprej malo piše zgodovino denarja, da sploh razumemo, kako je nastal in kako so ga uporabljali skozi zgodovino. Potem opiše trenutni sistem, kako deluje, kako se denar ustvarja, kako centralne banke delujejo, kako bančni sistem deluje. Potem pa še na koncu poda v zadnjem poglavju probleme, naslovi in pa tudi poda neke predloge za izboljšave, pa tudi kritike teh predlogov. Tako da, to je ena taka poljudna knjiga, ki je še zmeraj dosti strokovna, in s katero se lahko poučimo zelo dobro o tem, kaj v bistvu današnji sistem kapitalistični je. In sam sem to knjigo prebral, in moram reči, da je res zelo koristna. To bi jaz podal kot obvezno gradivo že v osnovno šolo, namesto da se bere o nekih zgodbicah in pravljicah, ki nimajo nekega smisla posebnega, neke nimajo praktične vrednosti, bi bilo veliko boljše, da si učenci preberejo recimo knjigo kot je tale, da bi vsaj vedeli, kaj je to denar, ker danes večina ljudi, kot sem že rekel, sploh ne ve, kako se denar ustvarja. Torej, to je to. Hvala lepa.